Živjo in lepo pozdravljeni. Manca Razboršek je moje ime in sem avtorica knjige Angelski svetilniki, life coach in pa mentorica ženskam, ki želijo aktivirati svoj yin, uživati v življenju in navdihovati druge. In za nami je kar zanimiv teden, stvari so se, na nek način so se malo sprostile, hkrati se pa vse tako hitro dogaja in tako je enih stvari, da enostavno je res pomembno in potrebno, da dobimo neko pomoč, vodenje angelskega sveta. In poglejmo, kaj nam sporočajo angeli za teden, ki je pred nami, kakšne energije nas čakajo oziroma kaj je tisto, kar nas lahko navdihuje. In prva karta je sanjač oziroma nadangel Metatron. To pomeni, da je treba slediti svojim sanjam. Ampak sanjam pa lahko sledimo samo, če vemo, kakšne so. Torej, kakšne so vaše sanje, kaj je tisto, kar želite dati ven iz sebe. In predvsem tukaj se je treba vprašati, a želite biti sam dobri, ali želite biti najboljši? A želite biti svetle zvezde, ali želite biti žareče supernove? Kaj je tisto, kjer lahko presežete sami sebe? Namreč ljudje nismo narejeni za to, da bi bili majhni, ampak smo narejeni za to, da bi bili veliki. In ko se odpremo tej opciji, da smo veliki, takrat lahko pridejo velike priložnosti. In ta prva karta, nadangel Metatron, ki pravi, da imamo v sebi vse, kar potrebujemo, samo treba je začeti in treba se je podati na pot. Treba je narediti prvi korak. Apala. Druga karta je devetica ognja. Devetica ognja govori o tem, da tisto, kar je že postavljeno, tiste temelji, ki so pomembni in da tukaj je zelo pomembno, da verjamete vase. Da ste pogumni, da naredite tiste korake, ne samo, da razmišljate o njih, ampak da jih res naredite in da verjamete vase, da verjamete v svoje sposobnosti, da verjamete v to, da zmorete. Tako da energija definitivno vas tukaj podpira in vi jo morate slediti. Nehajte se v svojih umih delati majhne. In pa še tretja karta. Osmica ognja. Torej, zelo energija močna. Spet, veliko stvari se dogaja hkrati. Namreč, ko začnete delati tudi bolj na energetskih nivojih, ko začnete odpirati se tem novim možnostim, takrat lahko pridejo višje vibracije. In ko pridejo te višje vibracije, se res začne dogajati hitra manifestacija, hitra kreacija. In cel kup enih stvari se začne dogajati zelo hitro. Tako da bodite pripravljeni na te hitre zadeve, tako da veste, kaj želite, da veste, čemu reči ja in čemu reči ne. Namreč, določenim stvarem moramo tudi reči ne. In to je najtežje, to je ena težjih nalog, ki jih imamo kot ljudje, da rečemo čemu tudi ne, ne samo ja. Se pravi, so določene stvari, ki jih pritegnemo in potem lahko pogledamo pa rečemo, aha, tole mi je všeč, ja vzamem ali pa ne, ne vzamem. Tako da ta teden zelo veliko energij, ki vas podpirajo, če verjamete vase. In ta teden začnemo tudi z spletnim, brezplačnim spletnim potovanjem Čarobna vizionarka. Tako da dajte se prijaviti, v sredo pride prvi video in točno tam vam bom razložila, kako, na kakšen način in zakaj je potrebno ustvarjati in kreirati skozi občutke in kako učili se bomo, spomnili se bomo, kako postaviti svoje sanje, kako dati sanjam res tista krila, da poletimo končno skozi življenje na lahkoten način in na nek način se bomo skozi to vse pripravili na leto, ki je pred nami, na leto 2016. Tako da zdaj pa tisti, ki še niste pogledali, kaj vam je Miklavž prinesel,
tečete pogledat, vsi ostali pa vam želim en čudovit teden in se vidimo naslednji ponedeljek. Lepo se imejte in uživajte. Čau, čau. Kaj je treba vedeti o potovanju Čarobna vizionarka? Najprej, da je brezplačno, zato ker to je moje darilo vam. Zato, da naredim prostor za nove stvari, tudi v svojem življenju. Potem druga stvar, da bomo poslušali svoje občutke in se naučili biti v trenutku zdaj, tako kot je Dim, vedno v trenutku zdaj. On manifestira z lahkoto. In tretja stvar, ki je zelo pomembna, je, da je treba odpreti srce, tako da vas že zdaj pozivam, pejte ven v naravo, pejte ven po svoj navdih, zato ker, ko se odpre srce, takrat lažje začutimo tisto, kar je znotraj nas. In pa, kaj pomeni v resnici biti kreator, je, da se ne bojimo slediti svojim sanjam. In najprej pa treba te sanje priznati, jih dati ven, da niso več skrite. In to bomo naredili na tem brezplačnem potovanju, ki bo vsako sredo do novega leta, potem 6. januarja bo pa to dogodek v živo. Sproti boste dobivali informacije, ker s tem se učite tudi zaupati, da ko se podate na neko potovanje, da ne rabite nujno vedeti vseh korakov. In kaj je še treba nujno narediti, domača naloga pred samim potovanjem, je, da se prijavite, da delite s svojimi prijateljicami, zato da se boste kasneje lahko podpirali, in pa tretja stvar, da si nabavite en zvezek, ki vas bo spremljal v letu 2016, ker drugače, kako boste drugače prizemljili svoje ideje, prizemljili svoje želje, svoje sanje in svoje cilje. Tako da se vidimo na prvem delu, ki bo v sredo in vsako sredo do novega leta, bo potem zvečer ob 8. video za vas, pol urce, v katerem vam bom vse razložila, potem boste dobili pa še domače naloge. Tako da se vidimo. Čau, čau. A sem vam že rekla, da pejte po oddih, da dobite svoj angelski navdih? Ok, tudi če sličite večkrat, nič hudega. Če pa slučajno vam to ne uspeva, glih najboljš, potem pa si nujno nabavite knjigo Angelski svetilniki. Tam noter imate toliko navdihov, da boste v letu 2016 lahko delali čudeže, če boste hoteli.